Imaš potem take budale, ko so Marjani Gorevc, pa tale, ki se kar sam tlele javlja, pa kaže take, da imaš pred tebi Roman Vodeb, on se ne zaveda, kaj dela ljudem, ker on samo svoj ego dviguje. Poglejte me, jaz poznam, pridite k meni. A nima pojma, ker, čisto enostavno, tukaj ne rabiš nobene inteligence, samo zdrav kmečko pamet. Če bi bilo nam dano, da mi lahko vderamo v našo podzavestno energijo, to bi bila naša podzavestna energija odklenjena, vidna in dostopna. Razumeš? Ampak in to je direkten vdor. To je isto, kot da bi Roman Vodeb prišel nekam v stanovanje, pa tam začel na silo živeti, no ti pa že neka družina. Da bi rekel, veste, to je glavni, ko vas jebe, če boste poklicali policijo, vas vse pobili. Točno to je vdor v tvojo podzavestno energijo. Ne diraj. In vsi vdori, tudi recimo, ko si na ayahuaski, to je direkten vdor v tvojo podzavestno energijo. Ne mogu da vjerujem. To mu dovolj, da stopi v tebe. In te energije ne boš nikoli več rešil sebe stran. Prav ti je. Vedno dobiš povrat energije. Če lahko sem nekaj o Romanu Vodebu rečem, ki si ravno ga omenjaš. Jaz sem prebral njegovo knjigo, pa... Ne brat. Mislim, še neke stvari zamislil na zelo, tako da mi je bila ta njegova knjiga zelo všeč. Sicer res je, da sem jaz tak človek, da hitro vsem verjamem. Pravim, da je fino, da nisem ženska, ker mene bi vsak tip hitro napegnil. Ampak mi je bila njegova knjiga všeč. Všeč ti je, seveda, ker si na tem nivoju. Ampak si za to, da bom jaz preko vesolja pripravil za naslednjič, kaj vesolje misli o Romanu Vodebu. Ti kurva! Vsi? Ok, bom naredil. Roman Vodeb, če imaš jajca, prid k meni. Vlada te bo veselja, da boš ti meni razlagal. Ne tistem budalam, ki vejo še manj od tebe. Prid k meni, da boš meni razlagal. Evo, izzivam te, če ne boš prišel, vse, kar si rekel, karkoli naredil, si fake. Oglašanje z norišnice. Jaz se tebe ne bojim. Ti dokaž, da se mene ne bojiš. Prid k meni. Meni boš razlagal. Ne tistim budalam, ki ti vse verjamejo. Meni boš razlagal. Od Romana Vodeba odgovor, da bom se s takim budalom, ki se ti Ja, seveda, ker nima drugega izgovora. Mislim, ne lahko 10 odgovorim. On pa v mene ne more nič. Razen to, da sem videl življenje na Marsu. Se pa vse budala izpol. Ajde. Klemen Selaković, ga je toliko zdrobo, da bi nare spizdil iz njega. Enega je zdrobe. Kam šele, jaz tabo naredim. Priče se upaš, če imaš jajca. Mogoče si ti malo jezen na njega, zato bi ne skritiziral, ki je takrat rekel. To mi je zabavno. Kak je, ni šan. On je rekel, da pač njegovo kredibilnost, da jaz nimam kredibilnosti, zato ker take budale, ki si ti važem. Veš kaj, vsak človek zunanji svet je samo tvoje notranje ogledalo. Zato karkoli rečeš, to pomeni za tebe. Čisto enostavna stvar. Ne mogu da vjerujem. Časa bi tole še povedal, ker ti, Roman Vodeb, pa ti satanisti, kot ti Marjano Gorevc. Ti se ne zavedajo. Marjano Gorevc je satanist. Satanist, čisti satanist. Zakaj pa? Jaz ga ne poznam dobro, ampak bi me pa tole zanimalo. On vdera v energijo ljudi. Zato so vsi ljudje, ki pridejo z hipnoze, utrujeni. Tega heca. A tega heca. Cerkev prav te energiji duša. Se pravi, Roman Vodeb, Marjano Gorevc sta posrednika med Satanom in pa, kot sem že prej govoril, planet Saturn, tam ni zdaj Satan v neki podobi, energija Satan, razumeš?
In to sem tudi takrat govoril, o tem sem mu Ne povedal. mogu da vjerujem. In on, Marjan Jogorevc pa to, ko tebe dobijo na tvojo mizo, avtomatsko se ti prepustiš in Satan stopi v tebe. In potem ti po 1 uri, 2 terapije ali pa 15 minutah nima veze, kako si zmatran, kako si ker so ti to energijo pobrali. A tega Jaz sem imel strah. ljudi, na moji terapiji, vsi so bili polni energije, polne. Se vem, ker sem se s tem ljudi pogovarjal. Oglašanje z norišnice. Bioenergetičar, karkoli. Če se ti zmatran zbudiš, si ti ukraden svoje energije. Pa to je vsaki budali naši. No, lej, dej ti tole za Romana Vodeba priprav. No, bom jaz Ker pripravil. mislim, da tudi on ne bo to zameril. No, bom jaz pripravil. Jaz o Romanu Vodebu imam dobro mnenje, čeprav je moja knjiga skritiziral, ampak imam vse dobro mnenje. Pomeni za tvojo psiho. Kaj on govori? Nisi pravi moški, če ne greš na kurbe, pa če nimaš Porscheja. To je Ti si ena direktno. vlada. Roman Vodeb Čak. ne mara bogatih ljudi, tako da to ne si bo malo zamešal. Ves čas je tako govoril. Pravi moški, pravo žensko, če ni drugega, gre na kurbe. A ti kurva butasta, no. Jo, pacijent, kuka ti to rekel, kurva nikoli. Neka norca. Ne, on, ki so se pogovarjali, ki sem rekel, da bom še enkrat v ta velkum, sam pogledat, da sekso pa ne bom, je rekel, da ne bom zdržal. To je edino, kar se spomnim. Ampak jaz to bom Še veš, zdržal. kakšne lepotice se bo. bi šel gledati. Ne, pogledat, kako to je. Zdržal bo, pa ne. Mislim, meni je to odvratno, da bi šel naprej, tako da Pet so še videl. prepričam, da ne. To mi stane, ja. Lega. No, v glavnem prebral to, bi pa majte zelo rad, če bi bil res Roman Vodeb, zato bi zelo V polju se dobima, v polju. Ker on živi tukaj spodaj in nekaj, koliko ima Roman Vodeb jeze v sebi. Da se sprašujem, zakaj se on ne ukvarja s svojo notranjostjo, zakaj se raz z drugimi ljudmi ukvarja. Ker so drugi ljudje samo njegovo gledalo, vse to je jasno. Ne? Poglej, recimo, Uživam, če bi ker jaz drugim rekel, pomagam. Nariš Satana v človeški podobi, s človeškim obrazom. Točno ta bi narisal, ko je Roman Vodeb. Da pogledaj, si vidiš, da je Satan. Zapuščen, zanemarjen, ko smrt. Rekli Satan. Ne mora biti drugače. Že ko ga pogledaš, daj to energijo. A misliš, da Satan, če bi jaz Satan bil, pa tudi jaz trdim, ne, boj se ljudi v oblekah zrihtanih. Te bojo nategnili. Tu nima nič veze s tem tvojim teorijam, jaz drugače gledam. Ne. Tako da, če bi Roman Vodeb bil en Satan, pol po mojem bi se ga pomnil v redu, pozril, kravato, rekelc in tako naprej. Meni se zdi, da je Roman Vodeb čist. Hvala. Rad bi sicer ima rad pozornost, tako kot imam tudi jaz. Jaz imam rad pozornosti. Ne govorimo o tem. On se ne zaveda, kaj v resnici počne. Kot sem rekel, s hipnozo vdera v ljudi. Lej, naslednjič, Aha, ti misliš, da ljudem pa to škoduje? Joj. Ne poslušaš. Rekel sem, če bi bilo nam dano, da mi lahko vderamo, da mi lahko raziskujemo našo podzavest, pa bi bila naša podzavest odklenjena, vidna in dostopna. Človek Božje, mene prosijo, pomagajte mi. Tvoja podzavest Prosijo me. zaklenjena, nedostopna. Halo, vse sem rekel, nisto kot bi šel nekam udret v neko stanovanje, v eno družino, zdaj bom pa jaz leživo, zdaj bom pa jaz ta glavni, mene boste poslušali, če boste poslušali, vas vse pobili. Točno to je vdor v podzavest. Lepo sem ti rekel. No, ampak se pa skoraj upam staviti, da lahko najdeš zelo veliko ljudi, ki bojo rekli, da jim je Roman Vodeb pomagal, da jim je življenje rešil in tako naprej. Sem prepričan. Ajde čujemo. Lej, življenje je rešil, ampak ni prava pot.
Zdaj ti bom povedal, katera je prava pot. Poslušaj. Kot sem ti rekel prej, izražanje. Mi moramo sebe izražati. Ne? Izražati me si. Recimo, niso problem naše travme, naše bolečine v nas sami. Izražati je treba. Izražati. Da mi samega sebe ne znamo izražati Ja. vse travme in te bolečine. Tako treba iti, ne pa vdreti v našo podzavest. Ne mogu da Zakaj ne? verujem. Zakaj ne znamo, zakaj nočemo? Je pa več čas smo danes govorili. Zaradi sramu. Sram nas je. A sram? Sram nas je pokazati samega sebe. Ne mogu da verujem. Sram nas je, da se izražamo. Sram nas je, da bi pokazali samega sebe. Sram me je, da tole gledam. Sem mi rekel, naj gledam, ne. Pa 3 ure 44 klike. Da nas upoštevajo. Dejan. Veš, sram. Pa ne vem. Veš, kaj od tebe pa, no. Gledaš, ljudje živijo v svojih partnerskih odnosih. Bolj rečeš partnerska beda, kot partnerski odnosi. Ne? Spita skupaj, jesta skupaj, pogovarjata se skupaj, ampak se ne vidita. Ne vidita se. 30 let sta že skupaj, pa se ne vidita. Zakaj se ne vidita? Ti tudi nisi bil še Čakaj, zelo da ti zdaj povem. Zakaj se ne vidita? Zaradi tega, ker se ne znata izražati. Tukaj sem. Pa, ker ima ta sram. Hočem biti viden, hočem biti jaz. Lahko greš v gostilno, ampak Vse ne vem, kaj bi še gledal. So rekli, naj gledam. Izražati samega sebe. Poglej otroka. Poglej otroka. Ne morem verjeti, Recimo, gorec za tega norca gostiš. Oglašanje iz norišnici, iz 3. del. da imate do tej skostjo dol, da bo tukaj na dnu. Dosta više. Moral si tole pokazati. Ga nekaj motimo, nekaj ni prav. Ja, pička mate, da otroki samozavestno bitje. Zna se izražati, hoče se izražati. Čau, Miki. Hoče biti viden. Tukaj sem, poglej.